MTB Trail Center Dolga vas je bil ponovno prizorišče kolesarskega spektakla Flat Out Days. Množica ljubiteljev gorskega kolesarstva se je zbrala na festivalu, ki nima tekmovalnega, pač pa le družabni značaj. Preverili smo, kakšne vragolije so izvajali najbolj vešči sodelujoči in odkot vse so prišli. Pripravili smo malo več linij še za vse obiskovalce, predvsem tale malo večja VIP-off linija, ki je neka umestna varianta, kjer take ponovat v nekih bike parkih ni. Mi smo pa vsem ponudili, da damo malo večjo linijo tudi za obiskovalce, ker se vsi to želijo, tako da so lahko to vozili. Dodali smo še en manjši skok tam na sekance, tako da so lahko tudi manjši trike učijo, da so otroci lahko trike učijo in da se nek napredek dogaja na samem kolesarstvu, kar se tiče skakanja. Letos ni bilo nobenih omejitev, kar se tiče korone, tako da je bilo dosti lažje izvedljivo, lažje je bilo vse skupaj izpeljati in organizirati. Več obiskovalcev je bilo, kakor pa v prejšnjih letih, kar je logično, gre tudi dogodek raste. Kar se pa tiče samih tekmovalcev oziroma samih povabljenih kolesarjev in vseh ostalih, so bili pa vsi navdušeni nad pripravljenost okrog, nad vibom, nad samim dogajanjem. Koliko je bilo povabljenih sodelujočih kolesarjev in odkot vse so prišli? Mi smo jih cirka 35. Prišli so pa iz celega sveta v bistvu, iz Mehike, Amerike, Nove Zelandije, Avstralije in pa potem iz cele Evrope. Čehi, Slovaki, Španci, Francozi, iz velikih držav jih je prišlo. Tako da smo konkretno mednarodni dogodek ustvarili in mislim, da zadeva je šla zdaj konkretno tudi v svet. And it was amazing experience to try the big excavator and the riding week was amazing, like the best sessions of my life, like but in the I think Thursday I had a big crash so I didn't ride for one day, but yesterday I went back on the bike and it was amazing, like riding with my best friends, with some of the best riders in the world, and yeah, just this is mountain biking for me, like no racing, no competition, just supporting each other and riding together.